Dobro večer, dragi gledalci, in lepo pozdravljeni v večerniku. Imam novo mizo. Najprej domov. Čeprav ni 8. marec, bi svoji materi vseeno rad povedal, da jo imam rad in da je za njo vsak dan praznik, da mislim na njo in če mi lahko do naslednjega meseca posodi 3500 evrov. Mama, obljubim, da ne bom več, ampak tokrat imam res pravi sistem. Neznani moški se je na Krdumovi zaklenil v stanovanje in noče ven. Nihče ne ve, kdo je ta moški in zakaj se je zaklenil. Zato se nam z kraja dogajanja javlja kolega in dopisnik Andrej Abranek. Andrej, se slišimo. Studio, smo na prizorišču dramatične zgodbe. 300 policistov je pripravilo zasedo neznanemu moškemu, ki se je naselil oziroma ki se je zaklenil v eno od stanovanj v tejle stanovanjski hiši. Zaenkrat identiteta moškega še ni znana. Za koga gre? Torej, identiteta moškega še ni znana, policisti pa prav tako še niso uspeli vzpostaviti nobene komunikacije z neznancem, ki se je zaklenil v stanovanje. Sosedje pravijo, da je neznanec na las podoben njihovemu sosedu. Andrej, gre morda za kakšno teroristično skupino? Zaenkrat tudi te informacije niso znane. Ne vemo, ali gre za teroristično skupino, ali gre za morebitno ugrabitev, kakršnokoli kriminalno dejanje. Ne vemo, ali ima moški pri sebi talce ali ne. Pravzaprav ne vemo skoraj ničesar. Pa je policija nekako uspela navezati stik s teroristom? Ne, zaenkrat torej policija ni uspela navezati še nobenega stika. Pravzaprav so se zabarikadirali tukaj v temle hodniku in so pripravljeni na kakršnokoli akcijo, takoj ko neznanec odpre vrata. Aha, se pravi, da nihče ne ve, kako zgleda in kdo je? Sosedje vedo, da je na las podoben njihovemu sosedu. Pa si morda ti poskušal navezati kontakt in potrkati na vrata? Ravno sem nameraval. Torej, vzpostavil bom kontakt. Čemu ste se zaklenili v stanovanje? Večerja. Imate pri sebi morda kakšne talce? Ne, mlince jem. Kakšni so nadaljni koraki, ki jih nameravate storiti? Ja, ko bom po večerju, bom malo televizijo gledal. Kakšne so vaše zahteve? Kakšnih posebnih zahtev nimam, če bilo pa malo več penzija, bilo pa boljš. Kdaj nameravate pravzaprav zapustiti stanovanje? Jo, jutro zjutraj moram kuška ven pelat. Ampak zdaj moram pa nekaj se mi temne žge vidim, moram krijeti. Uspeli smo vzpostaviti kontakt z neznancem v zaklenjenem stanovanju. Prepričan sem, da se bo dramatična zgodba še odvijala pozno v noč. Ravno kar so prileteli tudi policijski helikopteri. Upam, da se bo stvar čimprej tudi uspešno in srečno razrešila za vse vpletene. Studio. Andrej, prosim te, bodi previden. Slovenska vlada si je po uspešno izglasovani zaupnici privoščila kozarček rujnega. Ker je bilo pozno in so bili že vsi lokali zaprti, v parlamentu pa je alkohol predrag, so se odpravili v Knafljev prehod. Bili so tako utrujeni, da so se od parlamenta do bufeta, to je 150 metrov, odpravili kar z avtomobili in parkirali na slovenski cesti. Zoran Janković jim je za nepravilno parkiranje nadel lisice. Kazen 60 milijonov evrov. Denar. Še vedno nisem dobil odgovora, kako priti do denarja. Morda nisem bil dovolj jasen. Fantje, sem dober šofer in amaterski rejli voznik. Lahko čakam pri vhodnih vratih. Stvar dogovora. Columbia Pictures so odkupili pravice za knjigo Smeh in solze Jana Plestenjaka. Tako bo nastal prvi slovensko-ameriški film z gejovsko tematiko. Ljubezenski trikotnik med zelo uspešnim pevcem latino glasbe, njegovim šoferjem in galebom je sigurno formula za uspeh. V filmu bodo zaigrali Enrique Iglesias, Dolph Lundgren in Galeb. Galebu želimo veliko sreče. Tako, to je bilo v večerniku vse. Glejte nas prihodnjo nedeljo in... šparajte z WC papirjem, ker bo drag. Lahko noč.